Brnič, škoda. Iličič in Milec nadaljujeta akcijo, oziroma Tolič na desni strani sedaj. Tolič. Pa ponovno Iličič. Iličič. In to je enajstmetrovka. Enajstmetrovka po prekršku Marka Gajiča nad Iličičem. In bo sam prevzel odgovornost za zadetek številka dve v teh pripravah. Kot da bi tekmovala z Vipotnikom. Strelca proti Aluminiju ali tudi strelca prvega polčasa proti Čukaričkem. Tam Belič skuša zmesti Iličiča. Ta se ne bo pustil. Kakšen zadetek Iličiča iz 11 metrov, ki je neobranljivo tudi tokrat. Pilovito pod prečko za dve proti Čukaričkem. Tam Belič skuša zmesti Iličiča. Ta se ne bo pustil. Kakšen zadetek Iličiča. Zmesti Iličiča. Ta se ne bo pustil. Kakšen zadetek Iličiča iz 11 metrov, ki je neobranljivo tudi tokrat.